Ste se kdaj spraševali, kako pomemben je razvoj zaposlenih za podjetje? Vodja uspešnega podjetja bi rad naredil prav to. Vložil zaposlene, da pridobijo še več znanja in spretnosti ter postanejo še bolj produktivni. Da bi ugotovil, katera so področja, na katerih se morajo zaposleni še razvijati, se odloči za metodo 360-stopinjske povratne informacije. Gre za metodo, s katero dobimo celostno sliko o vedenju zaposlenega. Informacije o zaposlenem zberemo iz različnih virov, od njegovega nadrejenega, podrejenega, stranke in sodelavca. Njihovi pogledi so lahko različni in nam tako nudijo bolj točno informacijo o zaposlenem. To pa je osnova, na podlagi katere lahko zaposlenega usmerimo v razvoj kritičnih področij. Vodja bo zaposlene seznanil s postopkom metode in predstavil njene pozitivne učinke. Da bi bila metoda uspešna, se je odločil za izvedbo 5 korakov. Izbral je pripomočke, ki so uporabljeni najpogosteje, intervjuje in vprašalnike. Z njimi bo meril specifična vedenja, ki kažejo na znanje, spretnosti in osebnostne lastnosti zaposlenih. Drugi korak metode je bila izbira ocenjevalcev. Vodja je izbral ocenjevalce, ki zaposlene poznajo od 1 do 3 let, pri čemer je pomembno, da so anonimni, saj bodo le tako lahko podali iskrene ocene. V tretjem koraku je ocenjevalce naučil prepoznati ocenjevana vedenja in uporabljati ocenjevalne lestvice. V četrtem koraku je vodja zaposlenim sporočil končne rezultate. Za podajanje povratne informacije je izbral ustrezen čas in zaseben prostor. Odločil se je za najučinkovitejšo metodo povratne informacije in jo podal po metodi sendvič. To je metoda, kjer negativno povratno informacijo umestimo med 2 pozitivni in tako bolj poudarimo močna področja. Smiselno je, da metode ne izvedemo le enkrat, temveč postopek ponovimo približno po 1 letu. Tako je vodja opisane postopke v svojem podjetju uporabljal še naprej in prispeval k pozitivnim spremembam. Vzdušje, odnosi ter motiviranost za delo so se še izboljšali, podjetje pa je postalo še uspešnejše.